Prste na pult. Imate 5 sekund za vsak odgovor in vsakič lahko osvojite po 2 točki. Pri prvem sklopu iščemo domišljijske like, ki so zelo močni. Izvolite. Popaj. Najprej se je prijavila rumena ekipa. Popaj. Popaj je pravi odgovor. Postane močan, ko poje špinačo. Gremo naprej. Vijolična ekipa. Pika nogavička. Pika nogavička je prav tako zelo močna. Imate 2 točki. Naslednja hitra celica tega dela. Vijolična ekipa. Obelix. Obelix je pravi odgovor. To je Asterixov najboljši prijatelj, ki je padel v čarobni napoj, ko je bil majhen. Fino, fino, všeč mi je, hitri ste in vzdušje je zelo tekmovalno. V naslednjem sklopu iščemo slovenske elektrarne. Rumena ekipa. Termoelektrarna Šoštanj. To je pravi odgovor in največja slovenska elektrarna. Prinesla vam je 2 točki, naslednja hitra celica pa je pred vami. Rumena ekipa. Jedrska elektrarna Krško. Res je, to je pravi odgovor in tudi edina nuklearna elektrarna v Sloveniji. Še zadnja elektrarna, ki jo iščemo. Vijolična ekipa. Hidroelektrarna Dravograd. Pravi odgovor. Stoji na reki Dravi. Bliska se. V zadnjem sklopu pa se bomo spomnili še izumiteljev in njihovih izumov. Pozor, med izumiteljem in izumom je vedno in. Pri izumitelju pa je samo priimek. Naprimer, Gutenberg in tisk, Nobel in dinamit. Izvolite. Rumena ekipa. Watson in parni stroj. To je napačen odgovor. Ima vijolična kakšen rešitev? Vat in parni stroj. Vat in parni stroj pa je prava rešitev. En son je zagodel rumeni ekipi. James Watt je svojimi znajdbami močno pospešil industrijsko revolucijo. Naslednja hitra celica. Vijolična ekipa. Frank. Nimate odgovora, žal mi je, oziroma ga snujete v trenutku. Rumena, imate odgovor? Franklin in strelovod. Franklin in strelovod pa je pravi odgovor. Benjamin Franklin je v nevihti spuščal zmaja. Gotovo ga poznate od tam. Še ena hitra celica. Vijolična ekipa. Žarnica. Ne, prepozni ste, žal mi je. Takšnih odgovorov ne priznavamo. Rumena, imate vi odgovor? Edison in žarnica. Edison in žarnica pa je prava rešitev. Žarnico je izumil Thomas Alva Edison leta 1879.